Rutina knjiga, četrto poglavje. Boaz pa je šel gor v mestna vrata in je sedel tam. In glej, sorodnik, odkupitelj, ki je govoril Boaz o njem, gre mimo. Tedaj mu reče, hej, ti, stopi sem in tu sedi. In krene tja in sede. In Boaz pokliče 10 mož iz mestnih starešin in reče, sedite tukaj. In so sedli. Nato ogovori sorodnika. Naomi, ki se je vrnila z Moabske poljane, ima na prodaj kos polja, ki je bil od našega brata Elimeleka. In hotel sem ti to razodeti in te pozvati. Kupi ga v pričo njih, ki tu sede, in pričo starešin mojega ljudstva. Če ga hočeš odkupiti, ga odkupi. Če pa ga nočeš odkupiti, povej mi, da vem. Kaj ti ni ga, ki bi ga odkupil razen tebe, in jaz sem za tabo. On odgovori, hočem ga odkupiti. Na to veli Boaz, kateri dan kupiš tisto polje iz Naomine roke, ga tudi pridobiš od Moabke Rute, žene umrlega sorodnika, da obodiš ime mrtvega za njegovo dediščino. In sorodnik reče, ne morem ga odkupiti, da ne skazim svoje dediščine. Odkupi zase, kar bi moral odkupiti jaz, ker jaz ne morem odkupiti. Bila je pa v starih časih navada v Izraelu, če se je kaj kupilo ali zamenjalo, da se potrdi vsaka reč, da je mož sezul svoj čevelj in ga dal drugemu. To je bilo potrdilo v Izraelu. Tako je rekel sorodnik Boazu, kupi ga zase in sezuje svoj čevelj. Tedaj reče Boaz starešinam in vsemu ljudstvu, priča ste danes, da sem kupil vse, kar je bilo Elimelekovo in vse, kar je bilo Kiljonovo in Mahlonovo iz Naomine roke. Vrh tega sem pridobil Moabko Ruto, Mahlonovo ženo, da bodi moja žena, da obodim ime umrlega za njegovo dediščino, da ne izgine ime mrtvega izmed njegovih bratov in iz vrat njegovega mesta. Temu ste priče danes. In vse ljudstvo, ki je bilo v vratih in starešine reko, priče smo, Gospod stori, da bodi žena, ki pride v tvojo hišo, kakor Rahela in Leja, kateri dve sta postavili Izraelov dom. In pridobi krepost v Efrati in ime si ustanovi v Betlehemu. In naj bo tvoja hiša kakor hiša Pereza, ki ga je Tamara rodila Judi iz zaroda, ki ti ga da Gospod od te mlade žene. Vzame torej Boaz Ruto in bila je njegova žena in gre k njej in Gospod ji da, da je spočela in rodila sina. In žene reko Naomi, hvaljen bodi Gospod, ki te danes ni pustil brez odkupitelja, čigar ime naj bi slovelo v Izraelu. In poživi tvojo dušo in te bo podpiral v tvoji starosti, zakaj tvoja snaha, ki te ljubi, ga je rodila in ona ti je boljša kakor 7 sinov. In Naomi vzame dete in si ga položi na kolena in mu je bila pestunja. In njene sosede so mu dale ime rekoč, rodil se je sin Naomi in so ga imenovale Obeda. On je oče Jeseja, Davidovega očeta. Ti pa so Perezovi rodovi. Perez je rodil Hezrona, Hezron je rodil Rama, Ram je rodil Aminadaba, Aminadab je rodil Nahsona, Nahson je rodil Salmona, Salmon pa je rodil Boaza, Boaz pa je rodil Obeda, Obed pa je rodil Jeseja in Jesej je rodil Davida.